говорима некако през правила опира. Така да, то все както групам да мина с лето 2014 в половици, първи половици лета. Това бом видели, очевидно съм преоптимистична. Тори, една задева, друга ствар па, кар се шоли тиче. Тори, усекако ли морамо местни шоли зачети градит на средно спомнат ин, кот речено, слабо е збрана за зачетък доволь денаря, тако да с то инвестиция зачнемо. Заведен се морамо да в лету 2013-2014 прихая първа велика генерация, вечна генерация, ки ја потреба препросто в разреде. Hvala, gospod Kolin. Prej lepo da se kmetijstva tukaj še ni spomno, mislim, da na podržav, če pogledam kolega, ne točno vejo, koliko lahko in tako ješ. Pri nas socialni demokrati razmišljamo kmetijstvo na način, kaj je treba da se vidi. Predvsem je treba da omogočati kmetom, da se razvija v smislu razvijanja turizma, in drugi popolnimi dejavnosti na kmetiji. Tukaj mislim, da so kmetijski pospešovalci pogrnili na celi črti, mogoče niso samo oni krivi, vendar če pogledamo sosednje občine, to vidimo, da je pravzaprav vsak na večjem zaselku, v vlaškem zaselku, nek kmečki turizem, ne, se strašujem, kje smo bili mi. Tukaj občina lahko veliko naredi, seveda ne bojo občinski uradniki hodili krok, ampak občina mora zagotoviti dostopnost, v druge pogoje, da se kmetije lahko v tej smeri razvijajo. Torej se reče, da sem nemalo se odgodil tudi temo o kmetijstvu. Jaz bi pa upozoril še na poplave. Danes na občinstvu svetu veliko govora o tem in tle bi morala občina bolj aktivno se vključiti v reševanje problematike. Pa prej sem nekaj digitalizacijo, oživitev mesa in podeželje. Ne samo mesa, zdaj smo se ukvarjali samo z mestom, ki to ne z barvanjem fasad, pa eventualno še prikrivanjem streh. Revitalizacija pomeni popolnoma nekaj drugega, to se pravi pomeni rešiti v hiši celotni dom, dati nov program, novo dušo. In v lokalnem mestu v Novi Sloveniji predlagali tudi in še predlagamo ustanovitev nekega posebnega fonda v okviru proračuna občinskega, iz katerega in ne samo lahko sofinancirala občine določene projekte, ampak tudi uveljavljala predkupno pravico, ki jo ima, pa jo ne more uveljavljati za to tudi nasledstvo. S tem bi lahko kupila nek objekt, mu dala primerno program, in potem tudi zopet pridemo na tega tudi šupnemo za želja, pa še če ostalo za odpravljamo. Želel bi pozdraviti samo na eno dejstvo v zvezi z tema nesrečna kamniškima šolama, ki se prevečkrat pozabila, oziroma večina od vas se pozna. Celo zadevo sem jaz osebno sprožil pred skoraj 10 leti. Jaz sem namreč gradbeni inženir in sem take šole računal drugje in sem izrazil sum. Hodil sem tudi v Kamniku, to so tako imenovani brezkoridorne naviškove šole. In prvih 4 leta sem doživljal samo, oziroma nobena politična stranka ni odprla vrat, čeprav sem hodil od Poncija do Pilata in doživljal sem tudi javni posmeh. Bom govoril na kakšnem nivoju, dokler cela stvar ni začela delovati. Se pravi, najmanj 4 leta so bila zgubljena. To moramo vedeti, če bi se ta stvar začela nemudoma rešila takrat, bi bilo mogoče zdaj že vrajeno, zdaj pa jasno da vidimo. Hvala. Hvala. Gospod Majnik, sledimo gospod Kovačič, na to še gospod Rušič. Ja, lista. Za moje mesto je vas zdaj reficirano, da sem se dotaknil kmetijstva. Kaj je naloga občinskega sveta, občinski sveti? Da zagotovimo infrastrukturo, da kmetje lahko žive. In mislim, da ta moment, upam, da bo to tudi osvojeno, da se strani občine, voda je očinska, da se da določeno subvencijo, da je veliki kmetje, ki ne veliki živi med, vključuje manj zavodov. Kmetje imajo ogromno stroške za vodo in na ta način tudi lahko kar lepo pomagamo, zelo konkretno, kratko, vačno, hitro rešitev.
Replicira bi, bi gospoda Župana, ne, Velika Planina, Mišanska korporacija, plesnina je svijeta, ne. Postopki na sodišču bilo finančno se končali, ne. Težki 100.000 evrov se zapravlja za to. Ta čas bi se lahko uporabil za rešovanje Velike Planine, ne. Kakšne so pa podpisane pogodbe vzajemno za polnilico vodo, pa to bo pa še vse čas pokazal, ne, ne, ne. Prej sledil se bo še vse to vidno, kot če Karino, do teh lesnikov, ki so to kupili, do meščanske korporacije, ki bo to nazaj zahtevala, tudi bodo še veliko čudinske tožbe, tudi bo občina in Kamčani še veliko plačala. Hvala, gospod Kovačič. Reševanje Velike Planine je treba še nekaj omeniti, kar smo danes, no, se danes pozabilo. Ta Velika Planina je veliko dosažena. Gore imajo domovi in koče, greznice, ki niso, po vsej vrednosti niso bodo teste. Jaz sem večkrat poklical na Veliko Planino in ugotovil, da te greznice spuščajo, da nekateri domovi spuščajo oziroma odvažajo to gnojnico, nekateri ogromno kemikali iz stresa po Veliki Planini. Mi povemo, da za Veliko Planino tudi teče oziroma pritekla voda v en del Kamniške Bistrice, odnosno na to, da je ta voda tudi na koncu bivajo pitna voda in drugi del v Savinjsko dolino. Tako da treba to zadevo tudi zelo resno vzeti, ker pa tudi bi morala moralo lahko komunalno podjetje v letu 2017 zadevo urediti. Hvala. Gospod Kuršič. Ja, odgovora o zavrnjenih evropskih projektih žal nismo dobili. Kar se tiče kmetijstva, mi smo zaznali, da to zdaj področje pokrivajo socialni demokrati, mogoče zato nismo, kaj dost se na to oglašali. Je pa tako, ko sem gledal pridobljena evropska sredstva in po podatkih komenda močno prehiteva Kamnik, tukaj se je treba vprašati, kje je razlog. Ne vem, če je občina Kamnik kriva za to. Mogoče so komenski kmet je bolj podjetni in bolj iznajdljiv. Mogoče je občina kriva za to, da ni poskrbela za ustrezne svetovalne službe. Tukaj bi se mogoče strinjal, samo če ni iniciative, tako kot je bila starševska, očitno se v Kamniku nič ne premakne. In zakaj ne? Zato, ker nimamo strategije. OPN je strategija. Mi moramo vedeti, kaj hočemo. Tako moramo tudi z Veliko Planino vedeti, kaj hočemo. Hvala. Gospod Pogačar, to gospod Robin. Jaz bi spostavil tle še mečkene temi, se pravi odmero javnih cest, kategoriziranih, ki so v privatni lasti. To bo tudi kaj enkrat treba rešiti, ker pojavljajo se primeri, kjer nekdo hoče graditi, kjer se 30 let voz do svojega doma in hoče graditi prizidek in ga pač ne more, ker je v privatni lasti in ne dobi služnosti. Ne? In te stvari bo treba počas začeti vprašati. Zakon je bil, da morajo občine v bistvu to točiti. Ali iz kategorizacije izločati ali pa odkupati. Res je, koliko župan pravi, da so to ogromna finančna sredstva, ampak treba bo zgledati primera do primera to razvrtno. Druga stvar je pa, kar me pozarja prebivalci, se pravi odmeno funkcionalnih zadišči pri stanovanskih blokih. To je tudi treba nekaj sprožati, kaj ti v krok se masti. Hvala. Hvala, gospod Žalbik. Jaz bi se še enkrat vrnil kmetijstvu in ga povezal s turizmom. Zavedati se moramo, da niso vse kmetije, ki imajo vsaj 10-20 hektarov zemlje in 20 glav živine krev, obstajajo manjše kmetije, ki se samo s kmetijstvom težko preživijo. Treba je poskrbeti tudi za te kmete, treba jih je spodbujati v smeri turizma, dopolnilnih dejavnosti in poskrbeti, da bodo lahko sami živeli. Pa še ena stvar je, ki se nam mogoče prej pozabili, ker se tudi lahko s turizmom zgodi. Proračun je treba pomeniti, treba je občino narediti profitno, da bo tudi sama zaslužila nekaj denarja, in se s tem lahko razvijala in se bomo približali tudi sosednjim občinam, ki jih kolegi menijo komendo še čur, crkve. Hvala lepa. Današnje soočenje moramo tu zaključiti. Upam, da ste izvedeli marsikaj, najprej so številni argumenti ostali neizrečeni. Dovolito je še nekaj časa, kandidati imajo že do takrat čas, da vam vse nekaj ni jasno pojasnijo. Upam pa, da boste z nami tudi 7. oktobra, ko bodo svoje argumente
enkrat spet tik pred začetkom volilnega molka pojasnjevali kandidati in pa seveda kandidatka za župana. Hvala.